Že več kot 50 let človek raziskuje možnosti zaščite pred najrazličnejšimi negativnimi sevanji iz okolja. Celjski izumitelj Vili Poznik s svojimi informiranimi izdelki posega prav na to področje. Jaz kot osebi, jaz delam to na občutek. Jaz občutim, kakaj je razlika med informiranim in neinformiranim izdelkom. Potem ga poskusim z raznimi informacijami ojačati, bi rekel, to zabrav, da stvar dodajam z informacijami. Informacije so pa posebne, najnovejše stvari, ki delamo zdaj s številkami. In prenašamo vse informacije, vse zdravje ali bolezen ali predmete, bi rekel, vitamine, minerale, se pač prenesejo v številke. In te številke prenesemo preko organskih sevalnikov v izdelke. Že pri informiranih kozarcih so znanstveno dokazali, da izjemno vplivajo na kakovost vode in da celo zavirajo rast bakterij in gliv. V vodi, ki je bila le nekaj sekund v informiranem kozarcu, se genotoksičnost znatno zniža. Dve stvari sta pomembni. Prvo, da čim bolj voda omazana je, so te molekule vode v grozdih, se dišijo skupaj in če hoče je ta voda po celicah, po posebnih cevčicah v človeškem telesu, to šele 10 let stara zgodba, da se cevčice najdel, se morajo te molekule, te grozdi razdružiti, da grejo lahko skozi in telo porabi zelo veliko energije, da to razdruži. Če pa mi uporabljamo Poznikove izdelke, so pa te molekule že na način razdružene, se tako ne združuje, to se pravi telo špara energijo za druge zadeve, ker vemo, da je v homeostazi, da neprestano se prilagaja okolju in porabi zelo veliko energije, da se brani sevanja, toplote, vlage, vsega tega. In zdaj, če mi nekaj že naredimo, to se pravi, če del energije pustimo za druge stvari, šlo, koliko rečemo, da je bolj zdravo, več energije ima, da se popravlja in prilagaja. Najnovejši izum gospoda Poznika je zaščitni ključ USB za računalnike in zaščitna bakrena nalepka za zaslone ali usmerjevalnike. Naj bi to funkcioniralo tako, da bi, rečemo, človek, ki sedi pred računalnikom več ur, se ne počutil utrujenega, ker vi vemo, da ljudi, ko sedijo po 6, 5 ali pa 10 ur pred računalnikom, imajo glavo bolje, jih bolijo oči, na koncu zbolijo. Sam to bomo videli šele čez nekaj let, bomo pa videli, kaj so pa spremembe na, bi rekel, genske spremembe. Sam to ne morajo geni govoriti, ker to so doktori za to. Zaščitno delovanje ključa je preverilo več strokovnjakov. Kardiolog dr. Majič je z mikroskopiranjem žive kapljice krvi ugotovil, da na ta način zaščite računalnik seva manj in veliko manj prizadene rdeče krvničke. Profesor Bukovec z Ljubljanske fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo pa je preveril vpliv uporabe zaščitnega ključa na spremembe v človekovem biopolju. To delovanje USB ključa gospoda Poznika smo preiskovali s tako imenovano Kirlianovo kamero, ki vidite tukaj spredaj. No, sedaj se ta kamera imenuje GDV kamera, to je Gas Discharge Visualization, to se pravi vizualizacija dogajanj v plazmi, ki nastane pri impulzih električnega toka, visoke napetosti in visokih frekvenc. Zadeva deluje tako, da na elektrodo, ki je tukaj spodaj, položite vsakega od 10 prstov in potem se računalniško iz te slike, ki jo dobimo na ta način, skreira človeško biopolje. Princip delovanja je že star kakšnih 200 let, ker prvi je bil nemški fizik profesor Lichtenberg, ki se s tem ukvarjal, kasneje tudi Nikola Tesla. No, potem po letu 1970 pa so ruski fiziki prevzeli, bi rekel, vodilno vlogo na tem področju in v sedanjem času je profesor Konstantin Korotkov, to je fizik, profesor fizike na univerzi v Sankt Petersburgu, svojo ekipo tisti, ki je vodilni in je razvil takšen aparat za raziskovalne namene. Torej, naš interes je pravzaprav študij različnih materialov, vendar s to kamero se da tudi biopolje človeka preiskovati. Torej bi glede na vaše raziskave lahko rekli, da se biopolje človeka, ki dela za računalnikom, po uporabi tega zaščitnega USB ključa dejansko spremeni. Ja, vsekakor. Mi smo napravili poskus tako, da smo najprej posneli biopolje brez uporabe računalnika
In če začnete delati z računalnikom, se takoj biopolje zmanjša za kakšnih 20-30% in potem se počasi popravlja. Če pa vzamete USB ključek in ga priključite na računalnik, ne samo, da se biopolje neutralizira vpliv računalnika, celo poveča se nad prvotno vrednost in se potem še povečuje, kot da končen učinek je celo boljši, kot da sploh ne bi delali z računalnikom. Torej, biopolje se konstantno popravlja. Profesor dr. Laptev je s svojimi metodami prav tako preverjal bioenergetsko stabilnost človeka pred in po uporabi zaščitnega ključa pri delu z računalnikom. Smo izkoristili metodo za ocenjevanje po volju, prevodnost biološko aktivnih pikic na rokah, katera je povezana s notranjimi organami. Smo ocenjevali standardno krvni tlak, utrip in tudi merili zunalni del električnega polja človeka oziroma aure. Kaj se tiče meridiana, kateri je povezan s aktivnostjo možganov, na tem meridiane smo opazovali manj aktivnosti v tem primeru, kde je v računalniku bil USB ključ. Kljub temu smo ocenjevali, kakšna razlika med meridianami našega tela. In ugotovili, v primeru uporabe USB ključa, po eni uri delovanja s računalnikom, naši parametri bili v mejah normalni, ampak bolj enakomerni. Od če mi vzamem dva te parametra skupaj, jasno, po eni uri delovanja z računalnikom, možgani manj napeti kot kontrolu, brez USB ključa, in enakomernost tudi parametrov boljše. Ali ima človek v tem trenutku možnost, da izstopi iz tega začaranega kroga najrazličnejših negativnih sevanj na njegovo lastno telo? Jaz mislim, za stvari, ki so v prodaji, za enkrat ne more vplivati. Ampak vse, v glavnem mislim pa, da imamo vse te stvari v možganih, vse v mislih. Če ti pozitivn misliš, je to pozitivn, če pa ti negativn misliš, se pa tudi Bog nareš več. Na zaščitnem ključu USB je posneta tudi skrbno izbrana glasba, vendar so nosilke zaščite informacije, ki so v laboratoriju gospoda Poznika na prav poseben način vtisnjene v ključ. Informacije se ob presnemavanju ključa ne presnamejo, saj na ključ niso posnete, ampak so vanj unesene s posebnim sistemom sevalnikov. Zato opozorilo, presneti USB ključ ne deluje zaščitno.